Evo, takole, en lep pozdravček na današnjem Zoomu, kjer bomo govorili o srednjem Accessovem seminarju, ki se imenuje Temelji. Zdaj, jaz bi prosila tisti, ko imate glasna ozadja, da si prosim tukaj v levem spodnjem kotu pač izklopite mikrofonček, zato ker se vse sliši. Tudi če tipkate po računalniku, to se vse sliši pola, ne. Tako da jaz bi vas, mislim tako, danes bo to tako potekalo. Jaz bom pravzaprav nekaj povedala o temeljih, samo malo, da vidim, kdo se skozi nekaj pogovarja. Hvala, takole. In potem pa ta Zoom je pravzaprav namenjen vašim vprašanjem, a ne. Tako da, ko bom jaz pač povedala to svoje, potem vi vprašite, tisto, kar vas zanima. In zato sem jaz danes tukaj, da sem vam res na voljo, da vprašate vse tisto, kar vas zanima, vse tisto, kar vam mogoče ni jasno v zvezi tem, a ne, oziroma karkoli. No, vedite, da ni neumnih vprašanj, neumni so samo ljudje, ko ne sprašujejo. In več, ko sprašujete, več, ko boste vprašali, več tudi lahko prejmete. To je na splošno tako v življenju, a ne, ker velikokrat ljudje sploh rajš ne vprašajo, a ne, ampak če bi vprašali, bi pravzaprav lahko tisto dobili, kar želijo, a ne. Če pa ne vprašamo, pa niti ne vemo, ali je ja ali ne, tako, samo toliko, da prosim res vse zadržke, ki jih imate v zvezi s tem, da zastavljate kakšna vprašanja, da se pojavite, ne vem, tukaj na videu, oziroma se vaš glas sliši, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, potem pa Colin Shorts, Boys and Beyonds. In predvidevam, da vsi že poznate to izjavo Accessovo, oziroma da ste vsi že bili na Access Bars delavnici, a ne, ker namreč po Access Bars delavnici potem lahko greste vi naprej na seminarje in naslednji seminar, ki sledi Bars delavnici, so temelji. In pravzaprav je opravljena Bars delavnica pogoj za to, da se lahko udeležite temeljev in ni važno, kdaj ste opravili to delavnico. Torej, ker pri določenih seminarjih je tako, da morate jih pač, je nek časovni tako pač rok, a ne, pri Bars delavnici oziroma da lahko greste na temelje, lahko to Bars delavnico ste opravili kadarkoli, tudi če ste opravili pred 5 leti, lahko greste zdaj na temelje. Imate opravljen pogoj, ne, in Barsi so pa pogoj za to, ker se tudi na temeljih potem delajo Barsi, a ne. Tudi se poleg vsega tega, vseh ostalih stvari, ki jih gremo čez, se delajo Barsi in tudi telesni procesi, se naučite nekaj telesnih procesov, ki jih bom malo kasneje povedala, kateri so to. Torej, ti 4 dnevi, a ne, ki jih preživite s facilitatorjem, so res tako, v bistvu so ful intenzivni, a ne, in na teh, v bistvu s teh 4 dnevih gremo, dejansko se dotaknemo vseh področji vašega življenja, od odnosov do družine, potem denarja, seksa, do telesa, zdravja, potem se naučite, kako počistiti entitete, kako jih nasloviti, ne, kaj pravzaprav so entitete, potem se naučite izvajati energijske tokove. Torej, z energijskimi tokovi se prvič srečate na Bars delavnici, ko vlečete energijo skozi telo nekoga, a ne. Tukaj na temeljih potem pogledamo različne tokove, ni samo vlečenje, tudi potiskanje, pošiljanje energije, ne, tako naprej, in tudi, da začnete lahko prepoznavati v bistvu ljudi, na kakšen način delujejo, ali vlečejo energijo, ali potiskajo energijo, ali so nevtralni, ali imajo zidove, in kako pravzaprav uporabiti te energijske tokove, da dejansko imate pravo komunikacijo, da ste res prisotni z nekom, oziroma z vlečenjem energije dobite lahko v svojem življenju karkoli, od kogarkoli to želite. Potem gremo pogledati moteče vsadke, a ne. Zdaj, pravzaprav malo ljudi ve, a ne, da recimo strah, jeza, dvom, recimo posel so lahko moteči vsadki in imamo teh motečih vsadkov 24 jih je, a ne, in gremo dejansko naslovimo vse te, gremo pogledati, kaj so ti moteči vsadki, in kako pravzaprav motijo nas, da nismo prisotni pri tem, oziroma s tem, kar se dogaja v našem življenju, kar resnično se dogaja. Ne, če delujemo z nekega motečega vsadka,
skozi se skušamo z neko stvarjo, skušamo nekaj razrešiti, pa ne moremo. Zato, ker nismo prisotni dejansko s tistim, kar resnično je pred nami. Tako da, in to, ker recimo ti udeleženci temeljev, meni pravijo, da obstaja življenje pred temelji in po temeljih. In kar pravzaprav vsem tem, kar delamo tukaj na temeljih, spremenimo energijo tega, kar ste vi. Ker namreč vi lahko začnete drugače razmišljati, vi lahko se drugače obnašate. Ko rečemo, pretvari se, pač, da si nekaj druga. Če vi energije te od spodaj, to, kar vi ste, če ne spremenite, se dejansko ne more kaj veliko spremeniti. In tukaj v teh 4 dnevih toliko energijo spremenimo, da dobesedno pač lahko govorite o življenju pred temelji in po temeljih, oziroma ljudje govorijo o tem. In poleg tega, kar sem pravkar povedala, ste vi tukaj deležni med temi 4 dnevi konkretno facilitacije strani facilitatorja na vaš konkretni neki izziv oziroma neko vprašanje, ki ga imate. Če želite določeno področje svojega življenja spremeniti, vprašate, in potem vam facilitator na podlagi vašega vprašanja lahko omogoči omogoči spremembo, to, po kateri sprašujete. In mogoče za vse tiste, ki tako vam sploh ni jasno, kaj je to facilitator, vidim, da velikokrat ljudje to tudi narobe napišejo ali izgovarjajo. Dejansko ta beseda je zelo redko uporabljena v slovenskem prostoru, določene modalitete uporabljajo, drugače pa pomeni facilitirati oziroma facilitator je nekdo, ki olajša spremembo, ki lahkotno nazaj povrne, torej v tisto, kar ste bili nekoč, oziroma tisto, kar resnično ste. Torej odstranjujemo ene omejitve in dejansko, zakaj se pravzaprav ta seminar imenuje temelji? Zato, ker mi tukaj, kako bi rekla, odstranimo te temelje omejitev, iz katerih vi delujete, oziroma mislite, da morate delovati. Sploh, mogoče zelo v tem trenutku sploh ne veste, da je možno kaj drugačnega, in to dejansko razrahljamo, razbijamo določene stvari in tekom teh 4 dni dobite vi orodja, s katerimi ustvarite drugačno osnovo za svoje življenje, drugačne temelje, če lahko temu tako rečemo, oziroma boljše rečeno, ustvarite neko platformo. In tako ful dobra primerjava mi je, recimo, če ste že bili v Benetkah in verjamem, da ste bili že vsi, tam je dejansko cele Benetke so na platformi, torej na teh pilotih in kaj to pomeni, da vse se giba. In tudi vi na teh temeljih dobite orodja, s katerimi lahko katerokoli situacijo, v katerikoli se znajdete, ne bo se vam življenje pol kar porušilo, oziroma vse, kako bi rekla, se bi vse, dejansko porušili, ampak s temi orodji se lahko premikate, se gibate, spreminjate energijo, dejansko spremenite vsako situacijo, da je nekaj več, da ni nekaj manj. Medtem ko zdaj, ko delujemo iz teh trdnih omejitev, iz teh starih temeljev, dejansko, ko se nam kaj naredi, se to vse nekaj zlomi. In tekom teh 4 dni dobite orodja, s katerimi lahko res vedno ste v tem gibanju. Karkoli se dogaja v vašem življenju, ni potrebno, da je to neki travma, drama, ampak ste vedno lahko v vprašanju in samim vprašanjem ali pa neko spremembo te energije, kar ste, spremenite situacijo. In potem, tekom teh 4 dni se delajo tudi telesni procesi, pač tako je, dejansko facilitator tukaj sledi energije, in tako vidi, pač kadar so udeleženci že malo mogoče utrujeni, potem se grejo telesni procesi delati oziroma barsi, ker barsi omogočajo, da vse to, kar mi, ta facilitacija, ki se dogaja tam, kar se pogovarjamo, kar opuščamo, da dejansko to bitje, ki je toliko opustilo enih stvari, da z barsi pač se lepo pol integrira spet v telo nazaj, da je ta sprememba res lahkotnejša oziroma lahkotna. Torej, telesni procesi, ki se jih pa naučite potem še na temeljih, so pa MTVSS, pa celični spomin, pa odstranjevanje in izkoreninjanje biomimetičnega in biometričnega posnemanja. Zdaj, jaz še pa vedno tudi učim demolekularno manifestacijo, demolekularno manifestacijo, torej tukaj se vedno
zmešam molekularno demanifestacijo in demolekularno manifestacijo, ker to je eden izmed mojih najljubših procesov telesnih in tudi s tem procesom lahko spreminjamo molekule, lahko spreminjamo okus hrane, vode, pijače, zato se tako tudi tekom teh 4 dni se tudi s tem igramo, in to vedite, da to pač ni tako resno, ampak tukaj prakse so, morate vedeti, da je tukaj veliko smeha, ker pogled Accessa je, da prek smeha lažje neke stvari opustimo, kakor da gremo neko travmo in dramo in neki jok, čeprav se tudi to se kdaj pokaže, da nekomu v bistvu, ko ozavesti nekaj ali pa nekaj opusti, da enostavno telo njegovo tako se kar solze pokaže, ker telo v bistvu opusti nekaj in je tako olajšanje, da se tudi lahko solze pokažejo. In potem še ena stvar se dela oziroma se v enem izmed teh 4 dni se posluša tudi energijska sinteza skupnosti od dr. Dana Hira. In pač tam se lepo uležete, poslušate in tudi to, ta pač njegova energija, to, kar tam poslušam, dejansko vam omogoči, da ste bolj povezani sami s sabo, da se bolj integrirate z zemljo, z vesoljem, z vsem, kar vas obdaja, in tudi dopustite, da vam začne bolj to prispevati. Tako da to, in morate pa vedeti, da dejansko, tako kot je na Barsih, tudi če vi pridete na temelje, dobite toliko spremembe, kakor ste jo voljni imeti. Bolj, ko boste spraševali, bolj več boste dobili. In dejansko se pa, dogaja se pa pač tako, tudi ko se dobi več ljudi na kupu, imajo ljudje različno vprašanje. Včasih nekdo vpraša tisto, kar imate tudi mogoče vi, neko tako stvar, in vam sploh ni treba vprašati, zato ker že nekdo drug vpraša in pač tam to naslovimo in vi tako rečete, jaz imam tudi tako podobno stvar, ampak mi se mogoče niti spomnili ne bi, da bi to v tistem trenutku vprašali. Ali pa včasih je tudi facilitator dobesedno naslovi že med samim tem facilitiram neko stvar, ki jo imate vi tako, ki vas tako zanima, se tako pravzaprav v glavi sprašujete in pač tako, to se pač s temi vlečenjem energije in tako omogoči, da dejansko informacije prihajajo tudi facilitatorji in zato govorijo tisto, kar imate vi v glavah. Tako da to, kaj sem še mislila reči? Zdaj po temeljih, zdaj bom pa jaz z januarjem tudi začela z eno novostjo in sicer za vse udeležence temeljev, tudi tisti, ki ste že bili na temeljih pri meni, bomo imeli mesečno eno podporno srečanje, kjer bo namenjeno temu, da dejansko vi vprašate, recimo, če imate neke, kako bi rekla, vprašanja v zvezi z uporabo orodij, ali pa če se soočate z neko situacijo, pa ne veste, katero orodje bi pravzaprav tam uporabili, pa neki facilitaciji, neki podpori, tako da boste imeli dejansko mesečno eno tako podporno srečanje, da ne boste v bistvu po temeljih kar tako samim sebi prepuščeni, ampak da se še vedno lahko se takole dobimo, slišimo, pogovorimo in odidete naprej z neko večjo jasnostjo. Poleg tega jaz tudi temelje snemam, to pomeni, da dobite tudi MP3 posnetke tega pač svojih temeljev, ki jih lahko potem naprej poslušate. In to vidim, da udeležencem zelo, zelo všeč, zato ker materiala je ogromno. Mislim, tukaj v temeljih je stotine orodij, ki jih pač govorimo o njih in skoraj nemogoče, da bi si res vse te pogovore zapomnili in potem po temeljih, ko še to poslušate, dejansko lahko še slišite nekaj, kar mogoče med samimi temi 4 dnevi sploh niste slišali, ozavestite še kako stvar. Eni rečejo, jaz to poslušam, sploh ne vem, kdo je bil to, kdo je bila ta ženska, tudi jaz sem zdaj čisto drugačna. Tako da tudi to dobite posnetke po samih srečanjih, to je sam za vas seveda. In drugače pa to tako poteka, nekako jaz vedno to začnem ali ob 8:30 oziroma ob 9, pogremo pa tam nekje do 4, 4:30, odvisno, pač tudi kakšna je energija, koliko je, mislim, koliko so tudi udeleženci, včasih lahko malo tako skurjeni in takrat včasih tudi prej nehamo. Samo malo, da vidim.
Evo, tole bomo, ne vem, ko malo utišali. Torej, vedno naredimo odmor za kosilo, tako da običajno gremo skupaj na kosilo, razen če kdo pač ima kakšne druge opravke, oziroma želi sam iti kam za sebe, a ne. Tako da načeloma to je to. Zdaj pa jaz odpiram linije za vaša vprašanja. Ker dajte se vklopiti noter, tule si vklopite v levem spodnjem kotu mikrofonček in me vprašajte, karkoli vas še zanima, kaj še nisem povedala, oziroma kaj vam ni jasen. Lahko tudi, če pač ne morete govoriti, lahko napišete tudi tukaj svoje vprašanje v ta chat. Torej, tukaj je en balonček od spodaj na tej spodnji liniji, en tak piše chat in tukaj noter napišete, pa bom jaz pogledala, pa bom naslovila vaše vprašanje. Da vidim, kaj vas zanima. Ajde, kdo se bo opogumil? In tudi pravzaprav, če se sprašujete, če so temelji za vas, zato ker pač v končni fazi vem, da to za koga lahko predstavlja, mislim, tako ni pač je lahko kar velik, tako večji finančni zalogaj, in se vem, da se ljudje sprašujejo, bi ali ne bi, ali bi, ne bi. Vprašajte se, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če izberem udeležbo na tem seminarju in resnica, kakšno bo moje življenje v roku 5 let, če ne izberem udeležbe na tem seminarju. In tam, kjer je lahkotnejša energija, tam, kjer čutite večjo ekspanzijo, več možnosti, to je vaša resnica in temu želite slediti, če želite imeti tako ekspanzivno, lahkotno življenje. In pa morate vedeti, da tukaj v Accessu vse ne konča tukaj. Dejansko tukaj noter lahko raziskujete razne stvari potem naprej po temeljih. Torej, ko se vi udeležite temeljev, lahko greste pol naprej na 3-dnevni body class, torej tam se delajo 3 dni samo telesni procesi. In potem pa seveda lahko izvajate te procese na sebi, na svojih bližnjih, na strankah, oziroma če želite posel narediti iz tega, pač lahko imate tretmaje, to je že lahko po samih temeljih, nimam treba iti na body class zaradi tega, ker po temeljih boste že znali, torej smo rekli 4 procese, če vas pol seveda še vleče še več, tam na 3-dnevnem body classu jih dobite pa več kot 60 teh telesnih procesov. Potem temelji so tudi recimo pogoj, potem za izbiro možnosti, to je napredni seminar, ki ga vodita oziroma facilitirata Gary, pa Dane in zdaj po novem tudi Simon Milasas pa Brandon Watt. In Brandon Watt pride 29. marca v Slovenijo. Tako da vidite, se v Sloveniji dogajajo stvari, zdaj pride Dane 27. januarja z enodnevnim seminarjem, potem pa pride Brandon z izbiro možnosti, to je pa 3-dnevni seminar, na katerem pol spet gremo spet v neke nove prostore, ker dejansko začnete prepoznavati, da imate izbiro, da je vse zgolj izbira. Potem lahko greste recimo po temeljih na energijsko sintezo bitja z dr. Danom Herom, to je spet en seminar, ki vas zintegrira, pravzaprav, da se povežete s tem, kdo ste, res povežete. In to je ena pač tako, kako bi rekla, ena njegova, tako ena nek talent, neka zmožnost, ki jo ima on, da vam to omogoči s to svojo energijo, kar je, in da se povežete tudi sem prav ostalim, še bolj, da ste tako res ful povezani, da se z molekulami začnete pogovarjati, ker vsaka molekula ima svojo zavest in vam lahko da informacije, če so to pripravljeni prejeti. Tako da tukaj je veliko možnosti, čisto odvisno, kaj vas zanima, kaj bi vi radi, možnost je ogromno, neskončno. Jaz, ko sem prišla na začetku Access, jaz sem se tako zdel kot Indija, Koromandija, res kot otrok, ko pride v trgovino z igračami in bi kar vse imel. Ker dejansko so vse te stvari
kreirajo tako spremembo v naših življenjih. Mi se toliko spremenimo, da se pač naše življenje toliko spremeni, ne? In mislim, vse meni osebno je toliko boljš, kot mi je bilo prej. Preden sem spoznala Barse, preden sem spoznala Access Consciousness, da se sam sprašujem še, kaj je še mogoče, kaj še lahko spremenim. Res kaj vse je še mogoče za moje življenje, ne? Tako da, ja, nekaj sem še mislila povedati, samo mi je pa iz glave padlo, tako da bomo pa Nadi dali besedo. Evo, izvoli, Nada, kar povej. Ko sem pa jaz mogoče spomnila tisto, kar sem mislila še povedati. A imaš mikrofonček, imaš vklopljen? Nada. Kar vključi se v pogovor, kar od spodaj tukaj v levem spodnjem kotu si ga vključi in povej, če imaš vprašanje. Ali si rokice kar tako dvignala po pomoti? Nada. Halo. Evo, slišimo te. Ja. To nisem vprašati, nič. Nič, jaz sem rokico si tako dvignala malo. Ne, to je čist po pomoti. Ok, v redu. No, pa zgleda si se mogla oglasiti malo, tako da smo te... Zgleda, ja, da karkoli jaz vprašam, zmeraj dobim v tebe odgovor, kaj ti veš. No, ok, v redu. Kar je bolj vprašam, ja, če ampak to, ja, v bistvu je pa to zdaj zaključek, ne? To ni več vprašanje, ne? Zdaj si pač si zaključko. Ja, to je tudi res, ja. Tako da, če karkoli, kar vpraši. Ne, zaenkrat ne, ampak bom pa prišla enkrat na temelje, siguren sam. Zdajle tokrat ne še. Ok, se ti veš. Okay. Ja. Ja, prav. Kdaj je ta pravi čas? Vsi veste, kdaj je ta pravi čas, ne? Ja. Čakaj, tu me sprašuje Nevenka. Zdaj, ena Nada sprašuje, nič te ne slišim, to ne vem, kjera Nada je. A si to ti, Nada? Ti si pravkar govorila? Ne, jaz nisem nič spraševala. Ne, a si to napisala, ti nič te ne slišim? Ne. Nisi, pa ena druga Nada to napisala. Ok. Ok, pa Nevenka sprašuje, zdravo, mene pa zanima, kdaj in kje je bil tvoj začetek z Access Barsi temeljni. Ja, jaz sem začela z Barsi, torej prva moja delavnica je bila leta 2013, torej januarja, sem bila na prvi svoji Bars delavnici, potem sem pa še isto leto, v bistvu, torej januarja sem bila na Barsih, maja sem bila že na temeljih v Beogradu. Takrat pri nas ni bilo še dobenega facilitatorja, jaz nisem dobesedno dobenega poznala, ki bi sploh Barse izvajal tako individualno, ne? Ker verjetno bi šla prej na tretma Barsov tako individualno, jaz sem šla pa kar direkt na delavnico in po tisti delavnici sem jaz začela delati Barse, pač tako s ljudema, ne? Stranke sem si dobila in pa sem pač skozi njih spraševala za feedbacka, ne, torej, da sem videla, če se tudi v njihovih življenjih spreminjajo stvari, ne samo pač v mojih, ker lahko bi bilo samo sprememba samo v mojem življenju, ne, in tudi njim so se spreminjale stvari in potem sem jaz dejansko, ko sem videla, da koliko se jim spreminjajo stvari, sem pa tako, res samo tako sem rekla, jaz bi pa rada to znanje predala naprej in pa sem naredila pač še 2 dodatni delavnici, ne, tako da sem postala Bars facilitatorka in potem sem začela Bars delavnice delati in nekdo mi je takrat tudi rekel, če bo šla na temelje, ti bo ful lažje facilitirati delavnice. In pa če sem takrat mislila, joj, Nada, jaz ti bom sklopila mikrofonček, ker slišimo drugač posodo pomivaš. Ja, nekdo mi je rekel, da bom pač lažje facilitirala delavnice in sem jaz takrat mislila, se to samo tako govorijo, ne, se veš pač, da te privabijo, ne, ampak sen mi nekaj ni dal mera, ne, in skozi sem se spraševala, torej že to vprašanje, oziroma jaz to na mojih Bars delavnicah dam udeležencem te delavnice to vprašanje, da vprašaj se, ne, torej kakšno bo tvoje življenje v roku 5 let, če to si izbereš, ne, in kakšno bo tvoje življenje v roku 5 let, če si tega ne izbereš.
In res sem bila v vprašanju, ker do takrat jaz res mislim, da nisem nikoli toliko veliko denarja investirala v nek seminar, in zaradi tega, no, jaz sem takrat tudi bila tako, začela sem res sam s svojim poslom, služba je šla čau, in pač tako je bilo, ne, dejansko pač me je skrbela, ne, koliko bom jaz finančno, in pol pa, ko sem bila v tem vprašanju, ne, sam tako sem slišala ta pač tako notranji glas, ne, tako moraš iti, ne, in sem si kupila karto za Beograd, povratno za vlak in sem se odpeljala v Beograd na Temelje. In noro je bilo. Mislim, tako dobesedno vstopila sem v stik s to čarobnostjo, ki nam je na voljo, s tem, kar pravzaprav zdaj živim. Ne? Se ne bom rekla, da se to zdaj takoj po tistem zgodil, ampak dejansko ti se je začela. Pol s to uporabo Accessovih orodij, res vsak dan, pa še z drugimi seminarji, dejansko zdaj stvari takole prihaja in ni več nekih strahov, ni več nekih bolj ne bo, dejansko se to zaupanje v mene, v vesolje, vse se je dejansko potenciralo, zdaj dobivam sebe nazaj, to, kar resnično sem, ne tisto, kar so drugi želeli, da postanem, oziroma sem jaz postala zaradi njih to, a ne, kar sem mislila, da oni želijo, da jaz postanem, a ne, dejansko, v bistvu se zdaj počutim boljš, kot sem se kadarkoli počutila prej, a ne, tudi tako v telesu svojem. Drugače pa sami barse sem jaz pravzaprav spoznala, oziroma slišala sem za barse na enem ameriškem forumu, ker jaz sem tako zelo veliko raziskovala te modalitete, razne zakon privlačnosti, to me tako, jaz sem že prej tako razne afirmacije uporabljala in od Louise Hay in je tako ful dobro so mi delovale in zato me še bolj zanima in sem me potegnila noter in sem bila na enem forumu ameriškem od ene coachinje moje, in pač je tam ena ženska, ki je dejansko naredila neke seminarje prej, ki sem tudi jaz delala v Londonu, jaz sem pred Accessom sem 3 leta v London hodila, tako res skoraj vsak teden na seminarje in je ta ženska iste seminarje naredila in meni so bili ti seminarji do takrat so bili top, tako res še danes bi jih priporočala kjermu. In potem je ta ženska začela govoriti na tem forumu o barsih, o ex-consciousnessu, kako lahko še boljše kot to in pa jaz tako, tako sam sem rekla, še kaj lahko boljšega kot Landmark, v bistvu sem na Landmark sem hodila, ne, če mogoče kdo pozna in sem sam tako za eno informacijo sem to vzela, nisem nekaj raziskovala naprej in potem sem enkrat videla na Facebooku nekoga, ki je imel pa predstavitev bars delavnice v Ljubljani in sem rekla, sem pa šla na to predstavitev brezplačno, pa mi ni bila všeč ta predstavitev in sem rekla, da to jaz ne bom, tako da sem rekla, to jaz ne bom, sem se pa vpisala na Accessovo spletno stran in sem tam dobila 3 videe in v enem videu je bilo to orodje, kako lahko boljše kot to, pa še nekaj drugih, ne vem še kaj, še 2 orodji sta bili in sem se jaz ful začela spraševati, kako lahko še boljše kot to, kako lahko še boljše kot to. Takrat sem bila še v službi in to je bila služba, kjer je bila ful mobbinga, dejansko sem ful trpela v tisti službi, nisem imela pa po domač povedan jajc, da bi dala odpoved, ne. In potem sem se pač spraševala, dejansko sem začela postajati ta energija tega, kar sem si jaz pravzaprav želela v svojem življenju. Sem uporabljala sem tista orodja, ki sem jih takrat imela, ne, torej pretvarjala sem se, da imam že svojo firmo, da je to zjutraj, ko sem prišla v službo, da je to moja firma in vsako stvar sem jo naredila tako, da bi jo za svojo firmo naredila in pa v bistvu prišla do reorganizacije cele firme in so mi rekli, da pač me ne rabijo več in sem pravzaprav, glede na to, da sem imela pogodbo za nedoločen čas, sem dobila odpravnino, pa še zmenili smo se za polletno sodelovanje, tako da sem imela še nekaj pač denarja zagotovljenega, ampak sem si točno toliko denarja sem si skreirala, kako sem si jaz zamislila, da bi ga rabila, da zaženem vse skupaj. No in tako se je pol začelo, torej novembra 2012 smo se razšli, in pol januarja 2013 šla na prvo bars delavnico in vse ostalo je pol zgodovina, in jaz takrat leta 2014 sem začela s temi bars delavnicami in po celi Sloveniji in tako dejansko se štejem za eno osebo, ki je pravzaprav razširila to po Sloveniji, ker so bili prej neki zametki, ampak se ni nič dogajalo, tako da zdaj danes pa že vidite, v bistvu je že kar dost facilitatorjev, se razvijajo stvari, se razvijajo toliko, da prihaja pač že Dan pride sem, pol Brandon pride, tako da kako je lahko še boljše kot to. Ja, Nada, evo, zdaj ti pa jaz vklopila mikrofonček, pa povej ti, vpraši me.
kaj me želiš vprašati? Nada, imaš rokico, imaš dvignjeno? Jaz ti ne moram vklopiti mikrofona, da si kar sama ga vklopi. No, očitno tudi to bilo po pomoti, pa ali kaj, bomo to znižali, dala rokico. Okej, kaj vas še zanima? Tukaj danes ta Zoom je res namenjen vašim vprašanjem. Kaj vas zanima? Kaj vas zanima o temeljih? In tudi to, glede financ, ko vi izberete nekaj za sebe, torej definitivno je to, če greste na en tak seminar, izbira za sebe, za svoje življenje in izberete nekaj tako več za sebe, vas vse vesolje, vse vas podpre, da se to skreira. Recimo, pač ne vem, kaj me vprašala, kako sem jaz začela, ena tako, mislim, meni je bilo toliko mi je bilo v bistvu to fascinantno, takrat, ko sem se jaz pravzaprav izbrala, da grem na temelje, so se temelji že začeli za mene, ker vedno je tako, ko se vi prijavite na nek seminar, ko rečete, ja, grem, oziroma plačate za njih, se že začnejo, se preklopite na to energijo tega seminarja in dogajati začnejo. In ko sem jaz šla torej na ta vlak, ko sem se pelala v Beograd, mislim, da so me ene 4 osebe poklicale, da želijo priti na bar z delavnico, ki sem imela pač pol po temeljih. In dobesedno, mislim, da že do Beograda sem prišla, sem si že skreirala ves denar, ki je bil potreben za to, za to udeležbo. Tako da sem videla, v bistvu, kaj je mogoče, če si ti res izbereš nekaj, kar je nekaj, kar ti širi življenje, nekaj, kar ti povečuje možnosti v življenju, nekaj, kar je lahkotno za tebe. In da imaš to zaupanje, se bo že vse podprl, bo že tako, dejansko te vse podpre. Ja, Maruša, katerih tem se pri temeljih dotaknemo, jaz sem to vse na začetku povedala, tako da, kdor želi dobiti posnetek, naj mi prosim napiše svoj e-mail tukaj v chat, pa vam bom poslala posnetek, pa si lahko preposlušate. Vse sem povedala. Darinka pravi, vaša stran uresniči svoje sanje, spremlja že dolgo. In tam sem prvič prebrala, kako lahko boljše kot to. Ta blog je super, vedno zanimive teme in hvala zanje. Ja, hvala vam, da spremljate in da pač iščete nekaj, oziroma raziskujete, kaj še mogoče, ker zato vas stvari, ker vi ste dejansko v vprašanju in zato, ker sprašujete, kaj pravzaprav je še, kaj veste nekje v sebi, da je nekaj več še mogoče in iščete in pa prihajajo te stvari k vam, tako da smo sokreatorji, v bistvu smo tukaj drug za drugega. Tako da, hvala vam, Darinka, in vsem vam, ki ste danes tukaj, oziroma vsem, ki spremljajo, ki so na moji mailing listi in ki pravzaprav spreminjajo sebe, s tem spreminjajo svet. Spreminjate sebe, spreminjate svet. Ok, prav, kar napišite, lahko mi tudi napišete, če pač nočete tukaj deliti v chatu pač svojega e-maila, lahko napišete mi tudi svoj e-mail na barbara@uresnicisvojasanje.si, pa vam bom poslala posnetek. Tega posnetka ne bom pošiljala na celo bazo, zato ker pač vseh to ne zanima, ampak če pa ga želite dobiti, pa mi sporočite. Ok, velja. No, zdaj pa pač kdaj so kaj datumi, temelji, letos sem se ful izboljšala, in to je pri planiranju, mislim, in to je bila recimo tudi ena stvar, zdaj jaz recimo imam svoj posel,
6 let. Torej, se ukvarjam se sam z Barsi, z Accessovimi delavnicami, temelje imam, torej pač kreiram, delam individualne tretmaje. Velikokrat me ljudje vprašajo, če sam to delam. Ja, sam to delam. Sam s tem živim in to lepo. In lani sem v bistvu podvojila svoje prihodke in zato vam govorim. Jaz se sam sprašujem še, kaj je še mogoče. Tako da, torej, sem se izboljšala pri planiranju, sem bila vprašana, tako neki me moril skozi, v smislu, da sem skozi kreirala pravzaprav iz tedna v teden, oziroma za 2 tedna naprej. To ne funkcionira. To ne funkcionira niti za mene, niti za ljudi, jaz moram se tukaj izboljšati, tukaj v tem planiranju. In ko sem bila vprašana, kaj se mora spremeniti, mi je prišel tudi na pot nek program, ki me je pač omogočil, da sem se ful izboljšala pri tem planiranju, da sem nekako tudi optimizirala moje dnevne aktivnosti, to, kar počnem. In zdaj imam pravzaprav že splaniran skoraj za pol leta naprej stvari, tudi temelje, imam že dejansko 4 termine in sicer naslednji teden, od 22. do 25. januarja imamo v Ljubljani. To je tudi za vse tiste, ki jim je lažje čez teden se udeležiti, potem imamo v Mariboru od 23. do 26. februarja temelje. Potem imamo v Šempetru pri Novi Gorici od 9. do 12. maja in v Postojni od 28. do 31. avgusta. Tako da imamo že veliko terminov določenih, je pa, če mogoče kdo od vas še nima Access Bars delavnice upravljene, je tudi nekaj možnosti, tudi veliko facilitatorjev, ki zdaj delajo Bars delavnice, tako da se lahko udeležite pri njih, pa potem pridete na temelje. Kot sem že prej povedala, dejansko pač tukaj ni časovnih omejitev. Če ste Bars delavnice naredili pred nekaj leti, še lahko greste brez težav pač na temelje, ni nekih časovnih omejitev. In, ne vem, kaj pravi, ali nam lahko malo bolj razložite besede iz Accessa, lahkotno, radostno, veličastno, tako so magične, vendar tako oddaljene. Mislim, zdaj, lahkotno, radostno, veličastno, pač veličastno, mislim, mogoče lahkotno, radostno, to ni nekaj, pač, kar bi se dal pač razlagati. To vsi vemo, kaj je lahkotno, vsi vemo, kaj je to radostno, veličastno, to je pa v bistvu bujen izraz obilje življenja. In tukaj, če boste uporabljali Accessovo orodja, če boste slišali na kak seminar, dejansko boste videli, koliko ste vi veličastni, koliko je vaše življenje lahko veličastno, koliko se lahko razširi v neki, kar si nikoli niste niti predstavljali, da mogoče za vas. In je pa ravno včeraj smo imeli spletno srečanje o udobni razdalji in tudi udobno razdaljo bomo obravnavali na temeljih, to je tudi zdaj del temeljev. In koliko udobne razdalje ste ustvarjali med sabo in lahkotnostjo, radostjo in veličastnostjo, kar izbirate. Bi bili pripravljeni vse to, krat Godzillion razgraditi in uničiti? Right around, good and bad, potem pok, online shorts, boys, mi dejansko ustvarimo do vsega udobno razdaljo. Razdalja, ki je udobna za nas, in še, mislim, tako, jaz pač poznam ta slovenski prostor, tukaj vemo, v slovenskem prostoru še posebej cenjeno, če se ful trudimo, če ful trdo delamo, če na ful težak način pridemo do stvari in ljudje sploh ne vejo, kaj je to lahkotnost, oziroma se ne vem kaj, jaz čist razumem, da je to oddaljeno, ampak smo udobno razdaljo do tega, do te lahkotnosti, oziroma radosti. Imate pač radosti, lahko tukaj, vi ste pa tukaj, imate tako razdaljo do te svoje radosti ali pa veličastnosti. In je pa mantra, torej Accessova, vse življenje prihaja k meni lahkotno, radostno in veličastno, bolj ko jo boste uporabljali, bolj bo vaše življenje postajalo to. To je recimo tudi jaz, ko sem bila na svoji prvi Bars delavnici, to je eno od orodij, tudi blok, ki sem ga začela prvega uporabljati. Res sem 10krat zjutraj, 10krat zvečer sem uporabljala in se dejansko vse moje življenje res postalo takšno, lahkotno, radostno in veličastno. In vse situacije, v katerih ste dejansko, tudi tam recimo, ko vas kaj skrbi, ali pa
niste prepričani, kako se bo stvari razpletle, uporabite to mantro. Vse življenje prihaja k meni lahkotno, radostno in veličastno. Ponavljite. In se bo razpletle te stvari lahkotno, radostno in veličastno. Ni treba, da trpite, ni treba, da ste v nekih dramah, travmah, ampak res lahko vse življenje prihaja k vam lahkotno, radostno in veličastno. Zdaj, mogoče je kdo gledal ta Facebook live, ko sem ga včeraj naredila, ko sem razlagala, kako sem v bistvu z enim vprašanjem pravzaprav si rešila cel dan, oziroma še kaj več, ko mi je pravzaprav avto, pač mi je crknil, torej pač in nisem vedela, kaj bilo, ker je pač avto stara, in smisel, mogoče je že pa res čist crknil, ni nič drugega, pač z njim sam star je, ampak je tako, vem, letos ga bom zamenjala in je pa bilo tako, ojoj, in sem šel v neke scenarije pa to, in pa z enim vprašanjem pravzaprav sem se spremenila, tako da se vse odvil bolj, kot sem si sploh lahko predstavljala, in avto dela normalno. Tako da to je to, dejansko s temi orodji lahko vsako situacijo spremenite in ta orodja lahko tudi mi, pač različni ljudje, ko dobijo ta orodja, na različne načine uporabljajo. Tako da jaz sem ful vesela, recimo, ko se z udeleženci mojih delavnic pogovarjam, recimo, kako pa oni, na kak način oni uporabljajo orodja, oziroma mi povejo kakšno situacijo, ki so z nekim orodjem rešili, na katerega jaz recimo v tisti situaciji sploh pomisla ne bi. In tako, drug drugemu dajemo pravzaprav tudi ideje, kako še uporabiti orodja. Ja, torej, en clearing bom naredila sam, če boste pa želeli zvedeti kaj več o njem, boste mogli pa priti na temelje. Kakšne ječe uporabljate, da ustvarjate, kakšne ječe uporabljate za ustvarjanje udobne razdalje, za ustvarjanje prevlade mc kvadrat, za ustvarjanje udobne razdalje do radosti, lahkotnosti in veličastnosti vašega življenja, ki bi lahko izbrali, kar izbirate. In vse, kar je to, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good temat, potem pa online, shorts, boys and beyonds. Torej, kakšne ječe uporabljate za prevlado mc kvadrat za ustvarjanje udobne razdalje med vami in lahkotnostjo, radostjo in veličastnostjo vašega življenja, ki bi jo lahko izbrali, kar izbirate. In vse, kar je to, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right, wrong, good temat, potem pa online, shorts, boys. Če se kjermo tako, v bistvu, kar možgani, kar nam veste, kaj sem rekla, to je namen. Dejansko tudi na temeljih, kaj delamo, še bolj radiramo vaš kot nek tisti, kako bi rekla, prevladujoči mehanizem vašega življenja, ker je sam omejitev dejansko, vedno, ko ste v se zaustavite, vedno, ko greste v se zaustavite, ker vaš lahko opredeli sam tisto, kar poznate in nič druga. Pravzaprav se vedno z res vedno mislim, ko greste v se zaustavite, če greste v neko vprašanje, potem lahko spremenite stvari, lahko skreirate nekaj, kar si sploh niste niti predstavljali, da je mogoče. In dejansko tudi temelji so temu namenjeni, da še bolj to odstranimo in da začnete res delovati kot to neskončno bitje, torej iz svojega vedenja, zaznavanja, prejemanja, kot neskončno bitje, kar resnično ste. In mogoče prej še nisem omenila med tistimi temami, ko sem jih prej naštevala, kaj pač se dela na temeljih. Tudi tam govorimo o teh 10 zapovedih oziroma 10 ključih do popolne svobode. Če bi vsakega od teh ključev uporabljali, bi bili popolnoma svobodni v svojem življenju, nikoli ne bi imeli več nobene težave. Tako da res, mislim, tukaj v orodji, tukaj na temeljih dobite to, da dobite eno tako knjigo, no, tule imam, evo, taka malo že razpadla je, zato ker je kar veliko uporabljam, torej dobite ta priročnik tudi, tako da ste opremljeni potem z vsem. Da vidim še kakšno vprašanje. Pravi Nada, da ima telovadila po telefonu, ok. Aha, čakaj.
Malce sem telovadila po telefonu in pritiskala vse mogoče ter dvignila tudi roko, ko pa si spraševala, kaj želim, pa nisem bila slišana, čeprav sem govorila. Ali mi lahko pošle še posnetek te predstavitve temelja? Hvala, na mail bom poslala. Okay. Ja, Nada, koliko nisi bila slišana? Moraš si vklopiti mikrofonček, da te slišimo. Razen, če imaš tak računalnik, da ni mikrofona gor. Ali pa da imaš take slušalke, da nimaš tega mikrofončka, pa te pa res ne moramo slišati. Lahko pa napišeš tukaj noter v chat. Ne vem, kaj z veseljem. Nada, če je tvoje vprašanje še vedno tako relevantno, če ga še nisem naslovila, mi ga lahko tukaj noter v chat napišeš. In res temelji pravzaprav vas tudi začnejo, kako bi rekla, v stik pridete s to čarobnostjo, ki vam je res na voljo, s tem, da dejansko vaše celotno življenje teče, da se vaše celotno življenje odvija, razvija v nekaj več. Res tukaj vidite, wow, kaj še mogoče. In pa dejansko se vam dogaja take res pač tudi nenavadne stvari, čudeži, ne? Tako da dejansko pridete v stik s tem, kar resnično vam je na voljo. Čeprav zdaj pač delujete z te pač omejitev te resničnosti, ne? Tega povprečnega, navadnega načina, na katerega vsi ljudje tukaj počnejo stvari, ne? Videli ste, da so barsi, so vam že verjetno omogočili, da ste se že premaknili na kakšne področje, pa so se spremenile kakšne stvari. To je pa še sam nadgradnja, še globlja sprememba, še več spremembe. In tudi vse posod, kjer se pravzaprav upirate spremembi, zato ker ne veste, na kakšen način se bo prikazala, kaj se bo prikazalo za vas, bi bili pripravljeni se to razgraditi in uničiti. Right around with the map, potem pa online shorts boys. Velikokrat nočemo spremembe, zato ker ne vemo, kako se bo prikazala, ker smo control freaki in želimo vse kontrolirati. In kaj, če bi zdaj nekoliko pustili svojo kontrolo in začeli dejansko zaupati, da vas vse podpira, da vam vesolje stoji ob strani, da vam vse stoji v strani, vsaka molekula. Če ste se zavezali zavesti, da boste oziroma želite postati čim bolj zavestni, dejansko se bo tudi zavest zavezala k vam, vas bo podprla, vas bo facilitirala. Ja, ok, kaj, da vidim, kaj sem še skaj mislila povedati. Tako ste taka bolj tiha skupinica. Ja, torej, ok, če ni drugih vprašanj, ne, potem bi jaz takole zaključila pravzaprav, če vas zanima udeležba na temeljih, dajte me prosim, mislim tako, lahko me seveda pokličete me na telefon, me pokličete pa me vprašate po telefonu, če imate kakšne specifične vprašanja, ki jih zdaj pač tukaj nočete vprašati, ne, oziroma če se spomnite po tem srečanju še kaj, a ne. Jaz sem vam vedno na voljo ali na mailu barbara@resnicisvojasanje.si oziroma na telefonski številki 0518 159999 in vprašajte, pokličite. Tako sem že na začetku rekla, če ne vprašate, ne prejmete. Če vprašate, ne vem, kdo je nekoč rekel, če ne vprašaš, je vedno ne. Če pa vprašaš, je pa lahko še marsikaj drugega. In vedno, cel access temelji na vprašanjih, bolj ko boste spraševali, kamorkoli hodite, na kakršnekoli delavnice, bolj ko boste spraševali, več boste prejeli. Okay? Tako da, prav, pa če ni dobenega vprašanja več, se pa jaz vsem vam zahvala, da ste tukaj, za vprašanja, in kaj zdaj še mogoče? In
kje se vidimo, kje se bomo spoznali v živo. Z mnogimi vem, da se že poznamo, z določenimi še ne. In kaj je bilo potrebno da se vidimo, da se spoznamo kje. Hvala vsem, pa en lep večer še naprej. Čau, čau. Dio, dobite pa posnetek po mailu, tako za tiste, ki ste se tudi kasneje pridružili. Adio, čau, čau.